Kot kaže, občinski svetniki Šmartnega ob Paki ne bodo odločali o možnosti za sosežiganje odpadkov v termoelektrarni Šoštanj. Po besedah župana Janka Kopušarja so v preteklih dnevih iz Teša dobili pisna zagotovila, da sosežiga ob nasprotovanju lokalne skupnosti ne bo, da pa vseeno ponujajo strokovnjake za morebitno predstavitev in razlago. Šoštanjski svetniki so načrt Teša že zavrnili, velenjski pa bodo o sosežigu razpravljali predvidoma marca. Šport zelo na